Maj je mesec ljubezni, zato je Dormeo za vas in vaše najdražje pripravil prav posebno presenečenje. V maju naročite dva vzglavnika Dormeo Love za samo 34,90 evra. Dve bombažni prevleki in posebno pisalo za tekstil pa prejmete brezplačno. Zazibajte se v udoben spanec z vzglavnikom Love. Prevleke za vzglavnik so izdelane iz kakovostnega 100-odstotnega bombaža za izjemen občutek mehkobe. In še več, preprosto odprite zadrgo in prilagodite višino in podporo vzglavnika z dodajanjem ali odvzemanjem polnila. Polnilo vzglavnika Love je izdelano iz naprednih mikrovlaken Wellesley, ki so zračna, udobna in dolgo ohranijo obliko. Vzglavnik Dormeo Love bo nudil ustrezno podporo vaši glavi, vratu in ramenom. Poskrbite, da se boste zbudili spočiti in obkroženi z ljubeznijo. Recite rada te imam ali rad te imam z vzglavnikom Love in posebnim pisalom za tekstil. Pustite ljubezensko sporočilo kar na prevleki. Vzglavniki in prevleka sta pralna na 40 stopinj Celzija, kar je odlično tudi, če vam nagajajo alergije. Naročite Dormeo Love vzglavnika za samo 34,90 evra in kot darilo boste prejeli dve bombažni prevleki, ki skupaj oblikujeta srce. Poslali pa vam bomo še posebno pisalo za tekstil, brezplačno. Pohitite in naročite. Ponudba velja samo v mesecu ljubezni. V tej posebni kolekciji imamo na voljo še mehko prešito odejo Love s prevleko iz 100-odstotnega visokokakovostnega bombaža. Pokličite nas na brezplačno telefonsko številko. Obiščite spletno stran ali pa naše trgovine Dormeo, ki jih najdete po celi Sloveniji. Praznujte mesec ljubezni. Dormeo. V dvoje je lepše.